mesijanski mir, a neki pa naznanijo tudi etiko prihodnosti. Poglejte, knjiga vseh knjig, kot imenujemo Biblijo, je tudi literarno delo, ima čudovite prispodobe, je strašen pesniški jezik. Ampak vendarle smo prišli do hudega paradoksa, da tisto, kar smo mislili, da so samo predstave, metafore, prispodobe, danes postanejo več kot pesniška ilustracija ali pesniški okras, neke čudovite ali globoke misli, da so pravzaprav te podobe postanejo dobesedno resnične. Sploh se nismo tega nadejali. No in nekaj takega je, če lahko začnem, prerok Izaija in naj samo omenim tole njegov znameniti tekst iz odlomek iz 11. poglavja, ki pravi, mladika požene iz Jesove korenine, pogane svete iz njegove korenine. Na njem bo počival duh Gospodov, duh modrosti in razumnosti, duh sveta in moči, duh spoznanja in strahu Božjega. Vidite, to je odlomek, ki naznanja mesijanski čas, novo obdobje. In strašno zanimivo je, da vidite, takoj se nam prerok razkrije kot tisti, ki ni samo zasanjan, ki ni samo poet, ki ga žene radost in veselje nad življenjem ali ki se potaplja v neko utopijo, ampak zanimivo pravi, da bo duh Gospodov, se pravi duh modrosti in razumnosti. To je nekaj neverjetnega. Ne? Se pravi, da njegova poezija, njegova zasanjanost, če hočete, ali njegova vizija prihodnosti, ali tudi, kot bomo videli, etika prihodnosti, sloni na modrosti in razumnosti. Dovolite mi, da upletem tistega človeka, o katerem je danes govoril v svet, papeža Benedikta 16. In prav to je bila njegova teologija, se pravi, da je združeval isto ljubezen ali estetiko, ki jo je nosil v sebi, saj je, kot vemo, odlično igral klavir, ljubil glasbo, tudi likovno umetnost, ampak hkrati se pa ni bal razmišljati, se ni bal modrosti, se ni bal razumnosti, nobena od humanističnih vedah, nobena od znanosti mu ni bila tuja in bil prepričan, da se ljubezen ne bojimo modrosti, ampak da modrost, razumnost, veri se pravi, ali ljubezni, da je trdnost. Danes v tem času veliko razmišljamo o tej viziji, o tej pesniškem dojemanju sveta in tudi o mistikih, tudi o duhovnosti in vidimo, če ta duhovnost, ta mistika, če hočete, ali tudi ta estetika, ali ta poezija, obide modrost in razumnost, se lahko sprevrže. No in potem tekst pravi, strah Gospodom mu je všeč, ne hodi po videzu svojih oči, ne odloča po sluhu svojih ušes. Kaj to pomeni? Strah Gospodov pomeni, spoštovanje Gospoda, spoštovanje njegove besede. In tukaj bomo videli, da je v Bibliji neka temeljna etičnost za vse čase, tudi za današnji čas in tudi za prihodni čas. Ne gre za tisti strah, da človek nekako trepeta ali da ga je groza. To je daleč od Sartrovega egzistencialističnega strahu, ampak gre za spoštovanje. No in potem nadaljuje, pravičnost je pas njegovih ledi in zvestoba je opasilo njegovih kolkov. Seveda, to se nam zdi malo pesniško, spominja na Salomonovo visoko pesem, kot tudi govori o nogah, o kolkah,
veliko ljubljenih oseb, vendar, ko govori pas njegovih ledi, mi smo navajeni, da je središče človekovega sveta, življenja, njegovega telesa, čustvovanja in sploh utripa življenja, da je srce. V takratni antropologiji je bilo pa pač tako, so bila pa to ledvica. Ne? In če je bil opasan prav, se pravi, da je bil človek na mestu, ne? Da bi rekel, središče njegovega življenja je bilo v redu in zdravo. No in potem v šesti vrstici pa prije do tistega čudovitega odlomka, ob katerem se bo ustavo, ki je pravzaprav pesniški in danes postane dobeseden, tedaj bo volk prebival z jagnetom, panter bo ležal s kozličkom, tele, lev in ovca bodo skupaj, majhen deček jih bo gonil. Krava in medvedka se bosta skupaj pasli, njih mladiči bodo skupaj ležali. Lev bo jedel slamo, kakor govedo, dojenček se bo igral na gadjo, lukno. Nič hudega ne bodo storili, nič pogumnega naredili na vse moji sveti gori. Zakaj je dežela polna spoznanja gospodovega, kakor vode pokrivajo morsko globino. Se pravi, vidite, kako stopnuje, a ne, prerok. A ne? Najprej pravi, da bo sožitje, a ne, sožitje med živalmi. Se pravi, da bo znova v naravi ravnovesje med panterjem in kozličkom in med medvedko in kravo. A ne? In na vse zadnje, da tudi lev bo nehal biti plenilec, ne? In se bo zadovoljil za hrano. Ampak to, kar je zanimivo, vidite, višek te harmonije v svetu ali pa radosti ali pa tudi ljubezni, ki zmaguje celo med živimi biti, je pa dojenček, ki se ne bo bal gada, kače, gadi v lukne, ampak se bo z njo igral. Se pravi, poglejte, višek veselja in radosti, a ne, so živali, ki živejo v ravnovesju, ker ni nevarnosti, da bi ena vrsta iztrebila drugo, ampak med njimi se pa dobro počuti simbol človeškosti. In so simbol človeškosti je pa dojenček, je pa otroček, je otrok. No in v tem duhu, vidite, je ta vizija mesijanskega miru, ki jo ima prerok Izaija, je izziv za današnji čas, tudi za današnjo etiko in etiko prihodnosti. Kaj ti vidite, če sta medvedka, panter in pa, vidimo, na vse zadnje celo kača, vsekakor pa lev, če nehajo biti plenilci, ampak se zadovoljijo s tisto hrano, ki jo pač potrebujejo in živijo v ravnovesju, je pa zdaj huda težava, da je človek tisti plenilec te narave, gozdov, rastlinskih, živalskih vrst. In tu je velik izziv, ne, za etiko prihodnosti, da na podlagi svetega pisma vendar čas, da človek začne vse te živali ali te vrste zaščititi in da z njimi živi v ravnovesju in da je nehal tisti, ki biti plenilec, ki iztriblja rastlinske in živalske vrste. No in seveda danes stane vprašanje, kako se spremeniti. Ne? Kako zopet gledati prihodnost. Vidite, dragi prijatelji, seveda nam je mogoče žal za ta ali oni pogled, ampak vidimo, da je ta etika, ki temelji zgolj na estetike,
estetiki premalo. To je samo tisti, ki imajo izrazit estetski okus, ki protestirajo, zakaj se to počne, najlepši pogled je zakrit. A ne? Vidite, seveda, ekonomija zmaguje, a ne? Tudi če je najlepši pogled na morje, na gozdove, nekako zakrit zaradi bencinske črpalke, vidimo, da je to velika neumnost, ampak vidimo, kako dobiček zmaguje. Se pravi, da je potrebno imeti to, kar predlaga prerok Izaija, nekakšen osebni odnos do živalskih in rastlinskih vrst. A ne? Se pravi, in ta osebni odnos bomo spostavili, če v sredi tega živalskega sveta vidimo otroka, to je njegov svet. In tukaj je zdaj hud problem. Vi poznate, vsi poznate Gibelija, malega princa. Daj pridemo do civilizacijskega trenutka, ki je tragičen, da ta otrok, a ne, znamenite knjige, prosi starejšega, naj mu nariše backa. Očico, jagenčka. Backa. Se pravi, imamo več razlad. Ti še ne upa risati in tako naprej. To je ena stvar. Ampak to je prva razlaga. Je pa tudi globlja razlaga. Kaj pa, če ta otroček ne ve več, kakšen je bacek. Nima več stika z očicami, z živim svetom in starejše pa vpraša, ti si bil pa tudi otrok in v tvojem času so se še backi podili okrog tebe. Ti veš, kakšen je bacek, daj mi ga nariši. Vidite, in zato gre, da ne bomo zdaj otroke vodili samo v živalski vrt, ali pa jim sami risali te podobe, ampak da bo otrok z njimi živel v harmoniji, v ravnovesju in da jih bo znal kot prijatelje narisati. In seveda vidimo, vidite, in zdaj beremo preroke, nekaj čudovitega. Pravijo, ko bojo šli iz babilonske služnosti nazaj, v 5. stoletje pred Kristusom, bo puščava ozelenela, bojo potoki, tam, kjer so potoki, kjer žuborijo, tam, kjer bujno z vode, tam je tudi življenje, tam so oaze, tam so palme, tam so dateljni, govorijo o vinogradih, ki bojo zopet na goli gričih posajeni, govorijo o gozdu cedera, ne, ki se bojo spustila, ne, v poščavo. Se pravi, ta bujnost rastlinja, bujnost lilija, ne, cvetov, ne, hoče povedati, da ko bo človek zopet sprejel Božji apel, a ne, Božji apel, Božjo besedo o varstvu narave, ko bo to sprejel kot osebni dar samega Boga, ga bo znal tudi ohraniti in se bo vrnil nazaj v tisti izvorni čas, se pravi čas geneze, čas stvarjenja sveta, se pravi v paradiž. A ne? Vidite, težava je tukaj v tem, a ne? Ker je tudi Prešern rekel, da me ne bi speljala v svet ukaželjna kača. Ampak ta ukaželjna kača, to je tehnika, a ne, to je znanost, ampak tisti del znanosti ali pa tisti del raziskovanja, ki se je odrekel etičnosti. Ki se je odrekel temu, da bi videl kaj več kot nekaj instrumentalnega, nekaj uporabnega za dobiček, ki v zadaj za to lepoto stvarstva ne vidi stvarnika, ne vidi tega darovalca in ne čuti podarjenosti, s tem pa tudi ne obveznosti, da ohrani to svojim otrokom. No in sedaj, če gremo naprej, a ne, vidimo, da je tukaj zdaj huda težava, a ne, kako bi zopet vrnili tej naravi, tisti izvorni status lepote, ki prihaja iz večnosti. In seveda zopet,
Če pogledamo genezo, vidimo, da se Bog sprehaja iz, bomo rekli, obvečernem vetriču. Se pravi, Bog je sredi narave. Zdaj gre za to, ne? Ne želim reči, da bi morali vsi postati panteisti ali pa poduhoviti to naravo, ampak znotraj te narave odkriti stvaritelja, darovalca, ki je podarjen nam in, bomo rekli, generacijam, ki prihajajo, se pravi tudi našim otrokom, vnukom in drugim. Z drugimi besedami, proroki nam pravijo, da je treba zopet personificirati naravo, se pravi pooseliti, ampak ne tako, da bi bila ta narava na isti ravni kot človek, ampak vendar del njega, del njegove okolice, del njegovih osebnih razmerij in seveda na to naravo zopet prijeti Boga ali pa tole bomo rekli etiko odgovornosti, ki ima status Božje zapovedi ali status, če hočete, Božjih zahtev. No in seveda, zdaj pa vidimo, da stvar ni enostavna. Ne? Videli smo, da nas estetiki, tudi zgodovini večkrat, podobno, naredijo čudovite stvari, recimo Caravaggio, kakšen slikar je, še danes se trudimo, podpisujemo peticije, vse bi naredili, da se Caravaggio vrne v tiranski minorijski samostan. Ga še ni. Ampak, ko pa beremo njegov življenje pismo, pa vidimo, da on nekoga umoril, ne? Da je bil morilec in da je bil izgnan, da je imel etično problematično življenje. Se pravi, vidite, da vidimo sami, da estetika kot taka ne bo zgolj, sicer Dostojevski je rekel, lepota bo rešila svet. To je Božja lepota. To je lepota, ki ni izgnala Boga, ki ni izgnala božanstva, ki ni izgnala etike. Etična lepota, tudi po Platonu, je najvišja lepota. No, ampak zdaj Sveto pismo pravi, da je to mogoče dosežeti preko Mesije. Se pravi, da Bog vidi, da se tudi človek ne more sam pomagati, da mu tudi proroki niso dovolj, da vidimo, da ga izvoljeno ljudstvo lomi še in še, ampak da bo poslal Mesijo. Ja. Ampak vidite, tu je zdaj težava. Mi večkrat rečemo, se ljudi so čisto fajn, čisto v redu, ne? Simpatični ljudje, imajo globoke misli, imajo proroke in tako naprej. Ampak njihov problem je, da so 2000 let vzave. Ne? Niso prepoznali Mesije. Škoda, ne? To pač 2000 let ne zamiko. No in rečemo, ja, kakšna je pa vrednost? Zdaj, tudi v srednjem veku, so papeži in katoliški kralji ščitili jude, ker judje se mori biti, ker so bile žive priče. O apostolih, Mariji in Jezusovi. Ne? No in vi ste tako, da so judje pobožna relikvija, kot jim rečemo, smo tudi mi romari, ko gremo v sveto deželo, pa vidimo tam judovske otročke s kiticami, kipo, tako tradicionalno obleščene, pa rečemo, joj, kako so prisrčni. Takšen je pa največ bil mali Jezus. Ne? No, to je ta pobožna relikvija. Sva ni tako enostavna. Ne? In tukaj pač vas moram presenetiti, kot poudarjajo judovski rabini, mislici, z njimi pogovarjal, študiral, jih študiral, namreč pri judi, na to bom potem še prišel, je samo neka manjšina mesijanskega judovstva, ki pričakuje
konkretnega Mesija, ki bo prišel, kot konkretnega kralja. Velika večina pa na podlagi prerokov pričakuje mesijanski čas. Se pravi, in tu pridemo do zanimive ugotovitve, a ne, da je po judovskem prepričanju etična dožnost ustvariti mesijanske razmere v naravi, v družbi, med ljudmi in tudi v odnosu z Bogom. Kaj to pomeni? To pomeni, da je vsak pošten človek zdaj etično odgovoren za prihodnost. In v tem smislu je vsak človek podoba Mesije, podoba odrešenika. In vsak človek ustvarja tisti jutrišnji dan in od vsakega človeka, ki je pošten, je odvisno, ali bo prišel jutrišnji čas, ali bo prišlo mesijansko kraljestvo miru, pravičnosti in ljubezni. To je pa nekako čutimo nekoliko drugače. Ne? Čeprav, vidite, in to je zanimivo, a ne? Da pa potem večina pa misli, da se bo pa Mesija tudi kot odrešenik, se pravi kot Božji sin, ampak veste, pri judih je, če rečemo Božji sin, to nič ni slabega, nič ni spornega. To je tako kot pa nas Božji otrok, ne? Vsi mi smo Božji otroci. Ne? Zato je zanimivo, da Kristus ni rekel zase, da je Božji sin, ne? To so bili vsi Božji sinovi in hčere, ne? Judje. Ampak je rekel sin človeka, ne? Kot sin človeka, da je pa prerok Daniel omenjal kot Mesijo. No, ampak gremo zdaj, zato vidite, ni dialog z Judi z tem, da bi oni sprejeli Kristusa kot Mesijo, kot odrešenika, ki je že prišel, ampak da mi skupaj z njimi ustvarjamo čas, ustvarjamo etiko za jutrišnji dan, ustvarjamo mesijansko kraljestvo, se pravi mesijansko družbo in skupaj pričakujemo Mesijo, se pravi za nas drugič, za njih pa konkretno prvič, ne? Vsi ostali proroki, kralji so bili pa za njih tudi na nek način Kristus, ker je bil pravičen, a ne? Je tudi podoba Mesije, ki prihaja. Se tudi pri nas, a ne? V krščanstvu vemo, da bo enkrat dokončno prišel. No, ampak to je prva stvar. Druga stvar, ki je pa strašno zanimiva, ne, pa je v tem, to je ena tradicija, ki je najbolj številna. Druga tradicija judovstva glede Mesija, mesijanskega časa, pa pravi, da bosta dva Mesija, da bo dvojni Mesija. Eden za Jude, eden za ljudstva, za naroda. In ja povem, ta za Jude bo išel iz judovega rodu, a ne? Ta iz za narode, in to je jutrišnji praznik, ne? Ali pa nocojšnji praznik, razrešenja Gospodova narodom, ta bo pa išel iz Jožefove rodbine egiptovskega Jožefa. No in zato tudi, tako pravijo razglašalci, je nujno, da je krušni oče, a ne, Jezusa iz Nazareta, da mu je bilo ime Jožef. S tem je poudarjeno, da on uresničitev, če hočete, tistega Mesija, ki je prišel za narode. In ta Mesija, ki je prišel za narode, mora te narode pripraviti do končnega sprejetja Mesije ob koncu časa. Ja, zdaj zakaj gre? Vidite, v babilonski služnosti so Judje prijeli
da drugih bogov enostavno ni. Torej so bili henoteisti, se pravi, drugi bogovi sicer obstajajo, ampak je naš je najboljši, a ne, najmočnejši, najbolj pravičen in bo drugim bogovom že pokazal. Ne. Takole. Ampak potem so pa začeli peroke učiti, ampak poslušajte, ne se zaletavate drugih bogov, proti drugim bogovom, se njih skoh ni. Bog je en sam. Bog je dober, Bog je oče vseh ljudi. Vsi narodi, vsi ljudje so njegovi otroci. Zdravi, ja. Ampak koga pa imajo potem, če teh bogov ni, drugi narodi, druga ljudstva? Ja, imajo našega Boga, ker naš Bog, mi smo bili prvi, ampak on je Bog za vse ljudi. Vi pa morate biti luč, pa jih prepelati. A ne? Biti tako pošteni, tako etični, a ne? Da bojo vas videli razodetje Boga. Ja. No, to so bili ti, ta judovski univerzalizem. Zakaj to omenjam? Ker stalno vidimo tudi v Sloveniji avtorje, da govorijo, da monoteizem vodi v nasilje, uničevanje drugih bogov, drugih religij. Je pa ravno obratno. Čisti monoteizem je spostavil humanizem, ki smo ga šele v novem veku uresničili, da smo vsi ljudje Božji otroci, vsi imamo osebno dostojanstvo, vsi imamo človeško veličino. Ne oziraje se na kulturo, narod, na vse zadnje tudi religijo. Ne? Ja. No, ampak potem so pa prišli nazaj. Ne? To se mi je zdelo čudovito, ampak zdaj nisem bil tako dosledno etično visoki, da bi jih vsi posnemali, prišli k njim in so imeli težavo z svojo izvoljenostjo. Ne? Peroki so jim govorili, ja, še vedno morate biti ljuč narodov, ne? Vsi smo odgovorni, vsi smo Božji otroci, ampak vi ste prvi, vi pa najbolj, vi pa morate biti etični. In to je bilo težko. In zato, če hočete, so razvili, a ne, teologijo dveh mesija, ne? Se pravi, eden je za njih, drugi za narode. In se pravi, ta mesija, ki je za njih, a ne, ta je trpeči Božji služabnik, mi pravimo, da je ta Izaijo 42, ampak je tale, mi pravimo, da je to podoba Nazareta Kristusa, odrešenika, je pravi mesija. Oni pa pravijo, in to je zanimivo, ne, da ves judovski narod je kot je mesijanski narod, mora živeti prihodnost, mora živeti etičnost. To je strašno zanimivo, veste, da pri njih tale etični mesijanizem se nekako drži. Veste, tudi ti, ki se imajo za agnostike, ne, ljudje, ki se nimajo za verne, pravijo, moramo biti etično dosledni. Vidite, na vse zadnjem tudi, ki smo praznovali 26. Ne, december, praznik neodvisnosti, ampak ta Badanterjeva komisija, Robert Badanter, odličen pravnik, ki už je francoski pravosodni minister, je imel arbitrarno komisijo ustavnih pravnikov, evropskih, naj povedo, če je samostojnost Slovenije pravno utemeljena. In dobil je političen nalog svojega osebnega prijatelja, predsednika Mitterranda, da vse naredi, da Jugoslavija ostane skupaj. In on kot pravični je rekel, ne, to je v ustavi, da imajo Slovenci pravico do neodvisnosti. Mislim, ta vprašanje pravičnosti. Se pravi, in tudi ti Filkenkraut in drugi judovski intelektualci, ki so imajo za agnostike, za druge narode po svetu, se oglašajo in so pravični. Ne? Najprej pravičnost. Ne? In to jim je ustalo. Ne? Pravi, in zato pravijo, naš problem ni, da smo takšni. Mislim, da smo slabši kot drugi. Vse nismo slabši, smo takšni kot drugi. Naš problem je, če ne smemo biti mesijanski, etično odgovorni, če smo tako kot drugi. No in seveda, tu bom potem prišel,
In sedaj ti misle, ki judovski, pa zdaj pravijo, in to bom na koncu prišel, da pa ta mesijanska drža izvoljenosti. Ne? Pa ni samo za judovsko narod, ali pa judovske vjernike, ali pa te, ki se naslanijo na svetopismo, ampak da je to tudi etika prihodnosti za vse ljudi. Na to bom prišel. No in seveda v tem smislu a ne, pravijo, a ne, da ta drugi mesija, ki je šel iz Jožefa, a ne, pripravlja nas za ta za prvega mesija, kjer se bo razvedel tudi nam ob koncu časa. Se pravi, da nas Jožefov mesija, a ne, to je Jezus iz Nazareta, zgaja, če hočete, za mesijanski čas in tudi nam govori, nas uči, da ustvarjamo tisto civilizacijo pravičnosti, civilizacijo poštenja, etične pokončnosti, kot je papež Pavel VI. Rekel, civilizacijo ljubezni. In seveda zdaj je zelo pomembno, da vemo, da ta drugi mesija, če hočete, ja, pa judovski ali pa prvi, kako pač hočete, a ne, ne bo prišel, če mi, ki smo učenci Jožefovega mesija, ne ustvarimo mesijanski čas. Če ne ustvarimo civilizacijo pravičnosti in ljubezni. No in seveda, da se je prevesil v drugi del, a ne, moram biti krajši, seveda, vidite, vse, kar govorijo, to je strašno zanimivo, a ne. Najprej govorijo, najprej govorijo preroki o mesijanskem času, ki bo kraljestvo pravičnosti. To je zelo pomembno. Vedite? To pravi, podoba mesij, ali, je seveda podoba ljubezni, usmiljenja, odpoštanja, ampak ki temelji na pravičnost. To pravi, pravičnost ne moramo obitati. Pravi, to je, če mi rečemo vse, mi bo odpuščeno, ne, pa ga lomim naprej, ni tako enostavno. Ne. Zato pravi Talmud, judovski Talmud, modri Raši pravi, da grehi zoper Boga so odpuščeni, zoper bližnjega pa ne. Kaj to pomeni? Bog je dober, usmiljen, popoln, on mi bo gotovo odpustil, kaj imam zoper njega. Ja, so človek je v meni, ki sem ga pa jaz prizadel, moram pa jaz popraviti. Samo on je bil prizadet, samo on je bil ponižen, samo on mi ima pravico odpustiti. Ne? Pravi, to je pravično. No in seveda v tej pravičnosti pa zelo pomembno je, da je zopet vsak izbranec Božji, vsak človek Božja podoba. Ne? In vsak človek lahko postane mesija. In ta človek, ki lahko postane mesija, je ta, ki skrbi za reveža, se pravi, tako kot pravi prerok Izaija, ne, ki skrbi, brani siroto, pomaga vdovi in spoštuje tujca. Seveda, samo še beseda glede pravičnosti. Vidite, večkrat je vprašanje, ne, maščevanje, povračilo in tako naprej. Ampak v Mojzesovi postavi, drugi Mojzesovi knjigi, je zopet zakon Pajlona. Se pravi, probačila, ki ga vsi poznamo, znameniti stavek, zob za zob, glavo za glavo, življenje za življenje, ja, osla za osla in tak naprej. Ampak, potem, ko pa pridejo iz služnosti, iz babilonske služnosti, ker je nastopil ta judovski univerzalizem, da smo vsi Božji otroci, pa pride do neverjetno
razsvetljenske ideje, veliko univerzalne etične ideje, jaz pravim, to je 1600 let poprej, no, ja, kaj govorim, 2400 let prej, a ne, Immanuel Kant, njegova univerzalna etika, ker dodaja Deuteronomij, peta Mojzesova knjiga pa dodaja isti zakon, velja za moškega in žensko, za domačina in tujca. To je pa ta univerzalni etični zakon. Če samo pomislimo, a ne, da še v Jezusovem času ženska ni imela statusa ne pravne osebe, ne moralne osebe, njeno pričevanje je bilo njeno, sedaj jo pa žensko postavlja v bok moškemu. In prav tako tudi tujec, ki je sicer brezpravn, a ne, ampak tudi tujca zavesuje ta splošen etični zakon, bomo rekli, pravičnosti. No in seveda na tem temelju pravičnosti, a ne, pa je mogoče graditi, a ne, tudi odnose. No in to mesijansko kraljestvo ali po prihodnosti, a ne, vidite, je v treh dimenzijah. Ne. Torej, omenil sem že, a ne, odnos do narave. Se pravi, nujno je, da se zopet ustvari osebna odgovornost do narave in bi rekel, dobro, tisti, ki smo prijeli ta dar, da smo bili zgojeni, da je Bog stvarnik, seveda vemo, da bomo dali enkrat odgovor Bogu, kaj smo naredili z našim okoljem, a ne? Kaj pa drugi, kakšen pa reče, oprosti, jaz pa nisem bil tako zgojem se, ne vem, če Bog je, a ne, jaz bom po svoje živo, ni res, poglej Biblijo, ne, tam sredi med živimi biti je dojenček, ne, je otrok, ti si odgovoren za prihodne rodove. Tudi za tega otroka, ki še prihaja, si odgovoren, ne. Ne moreš se delati, kako, da otrok ni na tem svetu, oziroma, da jih ne bo. Ti odgovoren tudi za tiste otroke, ki prihajajo. Drugače ne gre. Kaj ti sami vidimo, mi ne moramo živeti brez gozdov, brez planin, brez odvitih rastlinskih in živalskih vrst. Ja. No, veliko druga dimenzija, bomo rekli, je tudi seveda odnos do Boga. A ne? Se pravi, da je potrebno unesti, a ne, da to etično odgovornost pojem absolutnosti. Ne. Danes tudi filozofi kot Comte-Sponville pa Luc Ferry, pa sodobna francoska filozofa, pravita, da ni mogoče absolutne etičnosti, etične zahtevnosti, če ne predpostavljamo nekaj absolutnega. Ni nujno, da to absolutno imenujemo Bog. Lahko izmenujemo ne življenje ali pa neizrekljiva skrivnost, ampak nekaj brez transcendence. Ni mogoča etika, tudi ne etika prihodnosti. Se pravi, nekaj, priznavam vsaj hipotetično možnost, nekaj absolutnega, bomo rekli, obstaja. No, gledajte, čisto tako pomembno, ne. Recimo, ko rečem, ne ubijaj, je nekaj absolutnega. Odkot je to prišlo? Ja, to je Božja zapoved, ne, ena od Mojzesovih, ja, ampak, kaj pa, če nisem hodil v veruku, v šoli se o tem nismo učili, ne. Če nismo učili, ja, to je v meni, to je nekaj absolutnega, ne vemo, odkot je prišlo, ampak ja, absolutno in enostavno moram to priznati, ne. In vidite, človekove pravice so bile tiste, tudi če ne omenjajo Boga. Zato ga sveti svetež ni podpisal deklaracijo človekovih pravic, ker Bog ni omenjen. Ampak francoski krščanski filozofi, kot Jacques Maritain, so zelo sodelovali pri tem. So iznašli pojma od Tomaža Akvinskega, naravni moralni zakon. Naravni moralni zakon ne pomeni zakon živali in tako naprej. Ampak je ta za človeka naravni zakon,
je absolutno domen in Kant je rekel, da je to univerzalni zakon, ampak ki ga moram sprejeti, ne? Da je nekaj absolutno drugače to ni mogoče. Ne? In tako smo videli, smo, ne, gledajte, da je da to spoznanje po absolutnem imperativu. Ne? Ne? Vidite, prej je bil imperativ, ne? Veliko pomaga vdovi, ne? Brani, brani veliko siroto in spoštuje tujca, ne? Se zelo pojavlja, vidite, postaje to absolutni zakon, ne? Žena je zelo spoštovana. Ne? In zato vidite, imamo veliko napako, da tujce, ki prijejo k nam, učimo, ja, mi smo pa brez religije. Ni res. Ta sekularna etika je biblična etika, to je naša religija. Čim to povemo, da to religija, da je ženska nedotakljiva, vse eno, kako je oblečena, je nekaj svetega, nedotakljivega, to je naša religija. Če ne imenujemo tako, bo je to vedeli. Bo je to spoštovali. Ne? No in gotovo tudi, hvala Bogu, ne? Gotovo je tudi otrok nekaj nedotakljivega, čudovitega, zahteva etično držo in vidimo, da to postaja absolutno, bo rekli, prav, hvala Bogu. Ne? Kmalo je za tega so tudi veliko intervencije humanitarne. Ne? To je pravzaprav tragično. Glede tujca še nismo spostavili isto etiko prihodnosti, ker bi nekaj naredili, da bi vsak lahko bil doma, ne da se mora izsediti. Doma mora biti take razmerja, ker bo čudovite. In tja, tam bi mogli intervenirati nekaj dosežka, ne, da je vsak zadovoljen doma. Seveda moramo biti pa veliko solidarni in ravno tisto na prvem mestu, kar sem jaz videl. Ne. Če nimamo etike varstva narave, bomo imeli ne samo ekološko katastrofo, ampak najprej humanitarno. Sad vidimo, da vsako leto se Sahara razširi za neko področje Portugalske. Ne. Se pravi, iz ekoloških razlogov a ne, imamo sedaj tu begunce, ker enostavno ni vode. Kaj želim reči, a ne, da je povratek zaščiti narave nekaj nujnega živo imuno človeštva. No in vidite, se pravi, kaj je Bog, zakaj odnos do Boga, ne? Se pravi, kaj smem imenovati božansko, a ne? Se pravi, svet je nas, je sledovi so Božjega stvarstva, zato ga ohranjam. Se pravi, moram biti pa pravičen do Boga, ne? In seveda, in tu je zdaj pomembno, ne? Da nobena ideologija ne bo še tako mikavna, ne mora imeti status božanstva. Če ima status božanstva, vidimo, da je nasilna, da je groba in seveda zato je ta etika, ki prihaja iz Božje podobe in ta Božja podoba je otrok, je ženska, je tujec, je berač, je ta etični korektiv, ki mi bo pomagal ustvariti etiko prihodnega časa. No in sedaj, dragi prijatelji, prihajam k sklepu, namreč sedaj pridemo do tega, da v etiki 21. stoletja pa že imamo, ko bomo rekli, fenomen združevanja dveh mesij. Taki izhaja iz judovstva in taki izhaja iz Jožefa. Kaj to pomeni? Se pravi, da bomo združili za vse ljudi dvojno etiko. Na eni strani Jožefov mesija, se pravi mesija pravičnosti, poštenja, to vidimo, a ne, to so človekove pravice, a ne, vidimo, to je proces demokratizacije, proces spoštovanja vsakega naroda, vsake kulture. To se nam zdi nekaj čudovitega. Ampak seveda, mi vsi smo za to odgovorni in seveda vsi skupaj lahko
bomo rekli, pripeljemo misijo v naš čas ali pa ustvarjamo mesijanski čas. Ampak sedaj smo pa prišli do trenutka, in to je zdaj novo, ne, v etiki 21. stoletja, da ima vsak človek etika, vlogo misije. Ne samo izvoljeni narod, ne samo taki je ki sprejme krščansko posvečanje, ampak da vsak človek, izvoljeni človek. Se pravi, vidite, in to je zdaj pomembno, ne, da pred človekom, ki trpi, človekom, ki je usmiljen, ki nas gleda, da človek nas izvoli, ne, za usmiljenje in nas izvoli tudi k enkratni ali izjemni odgovornosti. Ne. Kaj pomeni izvoljen? Ne. Izvoljen je spomeni ta in ne drugi. Dam primero, ne. Glede, neko svet, ki ste poročene ali pa ste gledali, če bi vam vaš fant, vaš ženin rekel, veš kaj, toliko žensk je na svetu, ne, ampak pri tebi sem se ustavil, tako je naneslo, da se mi dva poznava, druge so tako dobre kot ti ali pa še boljše, ampak mi dva bi bila pač skupaj, ne, to je najbolj pragmatično, ne. Ja, nekako ne bi bila navdušena, ne, in prav bi imela, ne. Vidite, se pravi, mož ali ženin ali zbranec mora povedati, ti si enkratna, izjemna, čudovita, takšne ni, ne znam si zamišljati življenja brez tebe. No in vidite, ta pojem izvoljenosti, a ne, je tudi etika izvoljene odgovornosti od Boga. Drug človek, ki trpi, ki je ob meni, jaz sem tisti, ki mu lahko pomagam. Ne. Vidite, tudi ki bi ta dekle rekla, oprosi, ja še zdaj študira, pa imam namen delati še doktorat, jaz ne bi bila za to, imam pa eno kolegico, ki bi se rada poročila, ne bi jo predstavila. Ne bi bil navdušen nad tem, ne. Vidite, tako se pravi, če jaz ob tem dojenčku sredi narave, ki ne zna narisati, ali pa fantko, ki ne zna narisati, baska ali pa razigranem otroku, ki bi se rad igral, bi bil rad srečen. A ne? Če se ne čutim jaz odgovornika, ne moram to prelagati na druge, kaj pa dela ministrstvo, kaj pa dela ministrstvo in tako naprej. Ob tistem si doživlja stisko, sem enostavno jaz odgovoren in ta več ali pa više, kaj pa so vključče hoče stiko odgovornosti, je etika prihodnosti. Glejte, problem druge svetovne vojne ni bilo nekaj fanatiko in tako naprej. Ti so vedno obstajali, ampak da so se dokopali do oblasti in so drugi, bomo rekli, spolnjevali dolžnosti. Ne. Ni bilo človeka, ali pa premalo jih je bilo, ne, ki bi doživeli enkratno izjemno odgovornost poslanstva. No, vidite, in v tem duhu, a ne, ki mi zdi, je pomembno, da tudi mi vidimo, ne, da to mesijansko kraljestvo, tudi razdoletje apostolega Janoza, ki govori o prihodnosti, si ne zna zamišljati drugače tudi to družbo kot novo nebo in novo zemljo. Se pravi, da v tem odnosu do narave imamo neko drugo dinamiko, neko drugo odgovornost. Ja. In seveda pravi, glej, prebivališče Boga med ljudmi in prebiva bo z njimi. Oni bo njegovo ljudstvo in Bog sam bo z njimi. Se pravi, da znotraj narave vidite Boga na delu in tudi preko razviti to absolutno odgovornost. No, in kaj to pravi? A ne? Ja, zadnji
stavek svetega pisma, ne, je, pravi, da pridem k malo. Ja, in potem rečemo, amen, pridi Gospod Jezus, da pridi Mesija. Se pravi, pridem k malo. Kaj to pomeni? To pomeni, da mesijanski časi so že tukaj, ne reč, da je to za prihodne rodove, etika ne, ta je za danes, a ne? Se pravi, danes je ta univerzalni zakon odgovornosti človekovih pravic, danes je to ta enkratni izjemni moralni zakon, moje več odgovornosti, se pravi, da sprejmem to izvoljenost, da sprejmem, a ne, da, da imam tudi jaz poklicanost biti Mesija in da sprejmem enostavno, dragi prijatelji, da je danes, že jutri, da sem že danes Mesija. Ja, hvala lepa za potrpežljivost.